Dobar dan. Gledate predzadnje soočenje strank na N1 pred nedeljskimi parlamentarnimi volitvami. Mnoge pomembne teme so v tej kampanji skoraj spregledane. Stranke jih v programih sicer imajo, a so po mnenju poznavalcev ukrepi presplošni, brez jasnih zavez in rokov. Ali jih bomo dobili danes? Z nami so Tanja Fajon, Socialni demokrati, Zdravko Počivalšek, Konkretno povežemo Slovenijo, Marjan Šarec, Lista Marjana Šarca in Jožef Horvat, Nova Slovenija, Krščanski demokrati. Dobar dan, dobrodošli na N1. Dobar dan. Dobar dan. Ampak še preden se lotimo omenjenih tem, pa tista, ki je zaznamovala drugo polovico tega parlamentarnega mandata, čas vlade Janeza Janše in bo, glede na napovedi, najverjetneje tudi prihodnje mesece. 10 dni pred volitvami so maske prenehale biti obvezne. Profesor Roman Jerala z Kemijskega inštituta je ob tem v Odmevih opozoril, citiram, zelo verjetno, da bodo nove različice bolj kužne od prejšnjih, ne vemo pa, ali bodo tudi bolj nevarne. Zanima me, še to je dejal, ne, nedvomno je treba zelo spremljati in se pripraviti na jesen. Zdaj, to, kako bo politika upravljala z epidemijo, lahko sklepamo tudi iz njenih preteklih dejanj, gospod Počivalšek, gospod Horvat. Kot izhaja iz zapisnikov svetovalne skupine, vaša vlada večkrat ni upoštevala mnenja stroke glede ukrepov. Zakaj bi vam verjeli, da boste, če boste ponovno vi na oblasti, tokrat ravnali drugače, gospod Počivalšek? To preprosto ne drži, kar ste zdaj povedali. Glede mask na prostem, glede policijske ure, glede zapiranja občine in regije, s tem se To je enostransko stališče, ki ga poudarjate. Ki izhaja iz zapisnikov, ne? Vse odločitve, ki jih je vlada sprejemala, so bile sprejete po temeljiti diskusiji na eni strani stroke, na drugi strani uporabnikov in na sredini vlada, ki je odločitve, ki jih je sprejemala na način, da bomo najbolj korektno in konkretno dosegali borbo proti temu, da se COVID ne bi širil. Na vseh sestankih, ki smo jih imeli, je bila stroka prisotna zraven. Zdaj, če so pa ločena mnenja, tudi stroke taka ali drugačna, smo to na koncu koncev skupaj z njimi dogovorili. Najbolj vzorčen primer tega je diskusija koncem lanskega leta, ko smo imeli strani stroke 2 stališča, popoln lockdown ali po mnenju drugega dela stroke, ki ga je poosebljal inštitut Jožef Štefan, z zaostrenimi razmerami doseči podobne rezultate. Normalno je, da smo se na vladi odločili za ta drugi del na predlog stroke, ki ima manjše ekonomske posledice. Tako torej, da to enostransko trditev, da nismo upoštevali stroke, ne sprejmem in ne drži. Izhaja iz zapisnikov, gospod Horvat, izhaja iz zapisnikov, to so tendenciozne izjave posameznikov v strokovni skupini. Gospod Fafangel, doktor Fafangel, glavni epidemiolog v državi, je 2-krat izstopil iz svetovalne skupine. Njihovo mnenje ni bilo upoštevano, gospod Horvat. Je en od skupine. Je pa glavni epidemiolog v državi, gospod Horvat. Jaz sem kot vodja poslanske skupine Nova Slovenija, Krščanski demokrati, se pogovarjal najmanj 2-krat, tudi s člani svetovalne skupine, in sicer na Brdo pri Kranju, ko je ta posvet skupaj z vrhom slovenske politike organiziral predsednik republike Borut Pahor. Takrat je svetovalna skupina dobila eksplicitno vprašanje, ali vas politika spoštuje, ali vaše nasvete politika implementira v svojih odlokih. In člani svetovalne skupine so povedali ja. Ja. In glejte, ko je ta vlada imela prvo tisto nočno sejo, 13. marca leta 2020, zdaj smo že malo pozabili, je vlada zasedala z zaščitnimi maskami. Marsikdo se je potem temu posmehoval. Vaš predsednik Tonin je takrat na moje vprašanje odgovoril, da so jih imeli gor samo za fototermin. To je treba povedati. Jaz to ne vem, glejte. Jaz to ne vem, ker sem ga vprašal. Ampak
Tudi če samo za fototermin. Bilo je pa zelo močno sporočilo, da gre za zelo resno zadevo. Virusa SARS-CoV-2 nišče takrat ni poznal in še danes mnogih inačic marsikdo seveda ne pozna. Ne vemo, kaj nas čaka v jeseni. In tu je profesor Jerala zelo dobro povedal. Mi, krščanski demokrati, prač nekako pozivamo, apeliramo vsakega državljana na osebno odgovornost. Zaščitna oprema, zaščitne maske niso odveč. Dobro, gospa Fajon, kako bi se vi pripravili na jesen, če boste čez dobra dva meseca v novi vladi? Zgledovala bi se po tistih vladah, predvsem imamo v mislih predsednice Finske, Nove Zelandije, tudi ne nazadnje kanclerke v Nemčiji, ki so za zelo pomirjujočo ali pa mogoče z empatijo do ljudi, da so povedali, je težka situacija, potrebujemo vašo pomoč. Upoštevala stroko, ampak dala tudi ljudem poziv, sodelujmo skupaj, da premagamo to bolezen na pomirjujoč način. Pripraviti se je treba. Glejte, jaz bom povedala eno svojo izkušnjo najprej, ker sem sama bolnica za kronično boleznjo. S krvnim rakom, ko se je začel prvi val epidemije, ko je vlada naredila zapore občin in ko je svetovala, da ostanemo doma v izolaciji zaradi prenosa virusa, je nam specialist, hematolog, poslal obvestilo, pojdite ven, pojdite v naravo, dihajte zrak, bodite v gozdu. To je največ, kar lahko vi kot bolniki s težko boleznjo storite. In jaz sem poslušala na svet zdravnika, poslušala na svet specialista in stroke. In to sem pogrešala v tej epidemiji, ker je vlada dostikrat, kot ste sami ugotovili, šla mimo stroke. In pojavilo se je to nezaupanje, da ljudje na koncu potem še tistih ukrepov, ki so bili dobri, niso sprejemali ali upoštevali, zato da bi zavarovali sebe in najbližje. Torej, pomirjujoča komunikacija, sodelovanje z družbo in pa poslušanje stroke. Da, ampak gospa Fajon, vaša stranka je v času hudega drugega vala pozivala za šolo brez mask, kar je bilo takrat zelo neodgovorno. To ne drži, ne. Zdaj tu moramo razjasniti. Objavili ste pojavil pa tudi ljudje tamleje, ne? Pojavil se je v situaciji, ko je šlo za to, ko smo imeli zelo dolgo zaprte šole in ko je šlo tudi za najmlajšo generacijo. Nikoli stranka socialnih demokratov ni nasprotovala nošenju mask. Nasprotno, jaz sem vedno pozivala, spoštujte ukrepe, ki so higiena rok, ki so nošenje mask, ki so varna razdalja. Spoštujte ukrepe stroke, zato da zaščitite sebe in svoje najbližje. Ampak, gospa Fajon, maske v zaprtih prostorih so eden učinkovitejših ukrepov dokazano. In v času, ko so mnogi starši že tako protestirali proti maskam v šolah, še podpihovati proti maskam. Videli smo tamle, ne, vaš, rekel, promo sliko. Namesto, da bi se zavzemali za odprte šole, ampak z maskami, je bilo to od vaše stranke neodgovorno. Ni res, da COVID za otroke ne predstavlja nevarnosti. Slovenija je bila recimo po številu primerov več organskega vnetnega sindroma, ki je posledica COVID-a, glede na število prebivalcev celo v svetovnem vrhu. Ampak, se zaradi takšnih pozivov nič ne čutite? Glejte, še enkrat, to ne drži, da smo pozivali, še enkrat, ne drži, da smo pozivali k nenošenju mask. Pozivali Opozorili ste k šolam brez mask. Na nesmisle, ki se pojavljajo. Ne pozabite, da smo v Sloveniji imeli najdlje zaprte šole. Otroci niso bili toliko žrtve COVID-a, niso obolevali, kot so, da bi s hudimi posledicami, kot da so bili veliki prenašalci za starejše ali zranljive ljudi. Zdaj pa čisto iskreno, ko imaš otroka, ki ga imaš v telovadnici majhnega, prvi, drugi, tretji, četrti razred, težko si je predstavljati disciplino nošenja mask leto, dve in dolgo zaprte tudi šole. Pa če bo stroka zdaj, za jesen ponovno priporočila enkrat, ali pa zapovedala šole, če bo stroka priporočila nošenje mask, vedno smo pozivali k spoštovanju nošenja mask. Dobro. Nikoli, da se tega ne počne. Gospod Čarec, kaj bi vi naredili drugače jeseni? Slišali smo opozorila strokovnjakov. Ja, se strinjam, da še ne vemo, kaj nas čaka jeseni. Zato bo do jeseni nujno treba takoj tudi reorganizirati delovno skupino za COVID. Mislim, da ti ljudje so izgubili kredibilnost. Ne vsi. To strokovno svetovalno skupino. Tudi direktor NIJZ-ja vemo, da še danes ne nosi maske tako, kot je treba, pa smo ga opozarjali na to večkrat. Jaz sem ga na enem izmed snavov osebno opozoril na to, da naj vsaj on za božjo voljo nosi masko tako, kot je treba, če želi, da jo bodo tudi drugi.
To je prvi ukrep. Drugi ukrep je seveda, da mora naslednja vlada graditi zaupanje, da bodo ljudje vse te morebitne ukrepe, če bodo potrebni, da ljudje ne bodo enačili z nepodporo vladi. Kajti največji problem je bil zdaj, da so ljudje nepodporo ukrepom, ki so nekateri bili taki kot tudi v Evropi, drugi spet ne, ampak nepodporo ukrepom so enačili z nepodporo vladi. Tako da se strinjam, da komunikacija ni ukrep, je pa sredstvo, ki reši 80% težav, kajti če ljudje ne zaupajo, so vsi ukrepi za manj. Poleg tega je treba tudi v državnem zboru se lotiti zakonodaje, spet govorim na podlagi zaupanja, in zagotovo pripraviti tudi bolnišnične kapacitete, če bi bilo to potrebno, in zadeve spremljati. In to je ta hip ključno, da bodo ljudje tudi zaupali. Če bo zaupanje, bo tudi lažje rešljivo vse, kar se mora biti lahko še zgodi. Smo pa že upozarjali, da rokohitrstvo, namreč, če bodo potrebni ukrepi, morajo biti premišljeni in morajo biti vsaj en teden vnaprej ali nekaj dni vnaprej, ne da bomo v nedeljo zvečer čakali, ali bodo otroci, kakšni bodo zjutraj v ponedeljek ukrepi, kaj bo veljalo, kaj ne bo veljalo. To je bila največja zgodba tega ravnanja dveletnega s krizo. Dobro, da smo čakali Twitter predsednika vlade zvečer ob 11, kaj se bo zjutraj v ponedeljek zgodilo. To ampak gospod Čarec, vi ste zaradi politične preračunljivosti odstopili januarja 2020, ne kot vam radi učitajo, vrgli puško v koruzo, ja, in s tem državo pustili v veliki politični nestabilnosti, v razmerah, kot bodo v prihodnjih mesecih, mora biti nov val epidemije, gospodarska negotovost, vojna, potrebujemo politike, ki so odgovorni, ne pa preračunljivi. Gospod Počivalšek, je gospod Šarec pokazal dovolj politične odgovornosti po vaše? Najprej želim povedati, ne, da je boj, bitka z pandemijo, zgodba, ki bi se je morali lotiti vsi skupaj. Jaz sem ves čas ti dve pretekli leti in pozival in pogrešal to, da bi v sodelovanju pozicije in opozicije sprejemali bolj uspešne ukrepe. Še enkrat poudarjam, da smo vsak ukrep pretehtali, na eni strani stroka, na drugi strani politika. Seveda je bilo potrebno odločitve, ki smo jih sprejemali, pretehtati vseh vidikov. In mislim, da so bili koliko toliko uravnoteženi. Na konc koncev, ko pogledate rezultate pandemije na tem zdravstvenem področju, lahko ugotovite, da smo nekje v povprečju držav članic Evropske unije, če štejemo najbolj težak podatek, to so presežne smrti. Seveda se v smislu odgovornosti vsak odloča za sebe, kaj bo v danem trenutku naredil. In eden od razlogov, da smo se v stranki, ki sem jo takrat vodil z drugim imenom, odločili, da gremo v novo vlado, je to, da smo želeli skupaj s tistimi, ki so odgovorni do izzivov tistega časa, najti rešitve, ki nam bodo pomagale, da bomo to krizo na vseh področjih, zdravstvenem, gospodarskem in psihološkem, čim bolje preživeli. Ampak gospod Počivalšek, vi ste takrat imeli vse niti v rokah, da bi sprejeli ukrepe, ki bi resnično zajezili širjenje okužb, denimo spodbujanje dela od doma, pa to ni bilo narejeno. Je pa vaša zdajšnja kandidatka za ministrico za zdravje, Tina Bregan, takrat državna sekretarka na ministrstvo za zdravje, ko so bile maske obvezne tudi na prostem, govorila, da jih je treba nositi tudi zunaj, med tekom, ko si sam na rožniku v gozdu, a ne, kar je stroka označevala kot neučinkovit ukrep. Razumete, v čem je težava? Namesto, da bi upoštevali stroko in sprejemali učinkovite ukrepe, ste se ukvarjali z rešitvami, ki niso imele podlage v stroki in ljudje so jih potem dojemali kot bizarne in neutemeljene. Vi sami ste rekli, da je kriza pripeljala v psihološko krizo, da ste jo zapeljali v slepo ulico. To so vaše besede. Jaz sem povedal, da je kriza iz zdravstvene prerasla v gospodarstvo, gospodarsko in na konci v psihološko, zato ker nismo vsi skupaj znali nastopati enotno. Vse skozi je vlada zagovarjala odgovoren odnos do nošenja mask, na konc koncev
so bila obdobja te krize različna. Danes po bitki, veste, smo vsi pametni, takrat pa nismo veliko vedeli o COVID-u, posebej v prvem pa v drugem valu. In ljudi, tudi nas, odkrito povem, je bilo pri teh zadevah strah. Zato so bile te diskusije težke, dolge in na koncu smo morali v spregi med stroko in pa politiko sprejemati odločitve, za katere smo v tistem trenutku mislili, da so najboljše. Ampak dr. Žigo Zaplotnik vas je v parlamentu opozarjal, ne, da je treba dejansko spodbujati delo od doma, da je to tisti ukrep, ki bi pomagal. V PKP6 ste nekatere stvari tu poenostavili, ampak da bi pa to spodbujali, ne, tega pa niste storili. Smo. Glejte, še danes je rezultat tega, da je na ministrstvih, vsaj v javnem sektorju, veliko delavcev na delu od doma. Ampak seveda novembra 2020, trajalo, ko je bil drugi val, je bilo 70% ljudi je bilo v službah, ne doma. Ne? Smo jih spodbujali in ta stroj je pač prepozno dal reakcijo in ukrepal na način, kot smo to zadevo želeli. In tukaj pogrešam to sodelovanje enih in drugih, kajti to je bil zunanji sovražnik, proti kateremu bi se morali vsi skupaj boriti. Jaz obžalujem to, da je bilo to tako in verjamem, da se taka težka zdravstvena kriza nikoli več ne bo uporabljala za notranje politične boje. Dobro, kot rečeno, v začetku maske niso več obvezne, jih vi še nosite oziroma jih boste še vedno nosili, gospod Horvat, da nima v trgovini, na pošti, na banki, na medicinskem servisu, da ali ne? Priznam, da jih tudi zdaj še nosim, ker je večja skupina ljudi v zaprtem prostoru. Uh-huh. Da zaščitim sebe in tudi predvsem druge. Moramo pa biti korektni in se spomniti, da se je tem ukrepom, ki jih je vlada sprejemala za omilitev epidemije, za zajezitev okužb, da se je tem ukrepom pravzaprav začelo nasprotovati takrat, ko se je že nasprotovalo ustanovitvi te vlade. In je to povsem normalno, da karkoli je vlada naredila, je bilo narobe. Predvsem pa kot vprašanje politiki... Vprašanje bilo glede mask. Ja, da ali ne, ja glede mask je zelo pomembno, da smo imeli žal tudi v parlamentu poslance, ki so maske metali iz obraza. In ministra Aleša Hojsa, ki je ob začetku nagovora pač ni imel maske in ga je moral predsednik državnega zbora, gospod Zorčič, pač upozoriti, da da masko gor. Bodimo tu zelo jasno. Imel je masko in je vprašal, a mora imeti, ker očitno pač ni poznal in to je pač njegova napaka. Pa jedel je arašide sredi interpelacijske seje. Glejte, kar se maske tiče, ne? Kar se mask tiče, gospod Hojs, ko je prišel za govornico, je vprašal, a mora imeti masko gor. Tisti par sekund je kritično in res, da maske ni imel. Bolj kritično pa je to, da izvoljeni poslanec ljudstva, da vrže masko z obraza in to ljudje gledajo. In kako zdaj naj vlada nekako ljudi spodbuja, da maske nosijo. Dobro, in še nekaj, mi obžalujemo, da so kakšni sklepi vlade bili objavljeni v slovenski javnosti ponoči, ob 11. v polnoči in tako naprej. Obžalujemo. Ampak boljše v polnoči, kot pa en dan kasneje, če razumemo, da se virus širi eksponentno ali bolje rečeno po geometrijski vrsti. Dobro, gospod Šarec, gospod Horvat je omenil vašega poslanca Janija Möderndorferja. Na kratko prosim na to in na vprašanje, ali vi še vedno nosite maske, čeprav niso več obvezne. No, kar se tiče prej, moram še odgovoriti na tisto politični oportunizem, ko sem odstopil. Sam odstopil, še ni bilo COVID-a. Zagotovo ne 29. oziroma 27. januarja. Vemo, kje je to, poglejmo časovnico. In bomo kaže videli... Kaže pa delovanja na Kitajskem se je pa že vedelo, a ne govorilo o... Ne, glejte, Portugalska je imela tudi vmes med epidemijo volitve, tudi druge države so imele volitve, demokracija je tekla dalje in storil sem demokratično dejanje. In na to sem že večkrat odgovoril.
Kar se tiče maske gospoda Möderndorferja, takrat je to naredil. Naredil je to on osebno. Nismo mi kot stranka nikoli pozivali, da je treba maske dol dati. Vedno smo spoštovali vse ukrepe. Vedno smo tudi s svojim zgledom se trudili, da smo ravnali tako, da nismo nikakor vnašali še dodatnega dvoma, ker je bila že vlada sama dovolj zmedena pri vseh ukrepih. Gospod Möderndorfer pa mislim, da je takrat skušal demonstrativno pokazati, pač, da ukrepi niso domišljeni in da niso dorečeni in da se predolgo čaka na njih. To je bilo, mislim, kolikor se spomnim. Rekel je, takrat, da on tega več ne bo nosil, citiral sem. Ampak potem je spet nosil. Potem je spet nosil. Vprašanje, če vi nosite zdaj še vedno, ko niso več. Jaz se vedno držim predpisov in vedno, ko so bile maske predpisane na prostem, sem jo nosil tudi na prostem. Ko so bile predpisane samo v zaprtih prostorih, sem jo nosil samo v zaprtih prostorih. In zdaj, ko je to sproščeno, priznam, da tudi sam ne nosim maske v teh ali v trgovini ali kjerkoli. Je pa res, da se moramo zavedati, da imamo mi še vedno veliko število okužb in na bistveno manjšo številko je sedanja vlada, tedanja opozicija meni očitala in Nini Pirnat, da sva privedla Slovenijo v izredne razmere, da uničujeva državo, ko je bilo, mislim, da 252 ali koliko okužb. Niti nobenega še umrlega, nobenega hospitaliziranega nič. Tako da ta dvojna merila so pa zelo prisotna. In danes seveda še imamo okužbe, tudi ljudi imamo po bolnišnicah. In je to vprašanje za vlado, zakaj tik pred volitvami so pa kar vsi ukrepi sproščeni. To je vprašanje. Gospod Počivalšek, vi še vedno nosite maske v zaprtih prostorih, tudi če več nisem. Jaz nosim masko posod, ker je večja skupina ljudi v zaprtih prostorih, če pa sem zdaj sam v svoji pisarni, pa je ne nosim. Dobro. Tako da bi kljub vsemu rekel, da je treba narediti rezime te dveletne bitke, borbe z COVID krizo in lahko ugotovimo, da smo iz nje na tem zdravstvenem področju išli v povprečju držav članic, na gospodarskem pa kot zmagovalci. Ne drži, imeli smo največjo smrtnost, ne decembra lani. Ne drži. Poglejte, vse decembra 2020. Številke glede kažejo. Glede na sledilnik COVID-19, gospod Počivalšek, smo imeli glede na število presežnih smrti, če preanalizirate obe dve leti, smo, ne glede na to, da je pri nas precepljenost dosti nižja, v poprečju držav članic Evropske unije. In vse ostalo je zavajanje. Na gospodarskem področju pa smo zmagovalci boja proti COVID krize. Gospa Fajon, vi še vedno nosite maske v zaprtih prostorih? Ne nosim maske, odkar ni več potrebno. Sem vesela, da smo se lahko mogoče razbremenili tega, čeprav se zavedam, tam, kjer bo potrebno, ali so to bolnice, zdravstveni domovi, kjer so ranljive skupine ljudi, kot tudi jaz sama, če jo bom dala gor. Absolutno, kot sem jo tudi v preteklosti. Sem bila veliko na poti, veliko na avionih, veliko tudi po tujini. Je maska postala ena taka navada, ne? Ampak zdaj seveda smo v obdobju, jaz mogoče tudi se počutim malce bolj lahkotno, mogoče je to narobe, ampak pred kratkim sem prebolela COVID, trikrat sem cepljena, potem verjetno sam verjameš, da zelo hitro se ti ne more ponoviti. Sem pa vesela in srčno upam, da ne bomo prišli v jesen, ko bomo morali spet nositi maske. Dobro, spoštovani gostje, zdaj gremo k temi, ki je izjemno pomembna in bo še bolj za vse prihodnje generacije, pa v njej na soočenih praktično ne slišimo. Poslušajte doktorja Žigo Zaplotnika, ki je za današnje soočenje pripravil poseben nagovor. Fizikalni dokazi za naše delovanje oziroma o tem, kako naše delovanje spreminja podnebje, so povsem jasni. Jasno je, da smo sestavo atmosfere spremenili mi ljudje. Torej smo mi sami povzročili podnebne spremembe. Jasno je tudi za koliko. Že leta 1990 je prišlo prvo poročilo IPCC, medvladnega panela za podnebne spremembe. Letos je išlo že šesto. Tudi posledice podnebnih sprememb so že dobro vidne v okolici. Taljenje kopenskega in morskega ledu, dvig morske gladine, spremembe vremenskih vzorcev,
potem spremembe morskih tokov, intenzivnejši, kratkotrajni padavinski dogodki, ki povzročajo tako imenovane hitre, hipne poplave in pa seveda naraščajoča vročina, ki je v nekaterih delih sveta bo do konca stoletja oziroma že od nekje sredine stoletja naprej povzročila, da bodo ti deli sveta, predvsem v tropskih predeljih, za nekaj dni na leto praktično nenaseljivi za ljudi. Smo leta 2022. Še vedno nekateri podnebne spremembe nekoliko zanikajo ali pa jih vsaj ignorirajo. Zavedati pa se moramo, da bo vsakršna ignoranca oziroma posledice nje, da bodo nosili naši otroci in njihovi potomci. Torej, slišali smo, spoštovani gostje, dovolj je bilo floskul in načelnih stališč o tem, da je nekaj treba narediti. Doktor Zaplotnik, skupaj s kolegi znanstveniki Lino Bolka, Blažen Gasparinjem in Aljošo Slameršakom meni, da je mogoče sprejeti konkretne ukrepe, ki bi pomenili spremembe. Zato njih in javnost zanima, s katerimi ukrepi točno boste v naslednjem letu zmanjšali emisije toplogrednih plinov za 4,7%, kolikor jih moramo v povprečju zmanjšati vsako leto glede na prejšnje, da bomo v skladu s cilji Evropske unije Fit for 55. Gospa Fajon. Absolutno se strinjam s povedanim. Slovenija je premalo ambiciozna. Cilji so visoki, zavezali smo se znotraj Evropske unije k ogljično neutralni družbi, ampak se bojim, da zdaj tudi z vojno v Ukrajini, ko se spreminja naša energetska samozadostnost in se odpirajo nova vprašanja, se odmikajo tudi ambiciozni cilji. Zdaj konkretno, kaj lahko rečemo, če pogledava samo promet. Promet je veliko nasneževalec tudi s fosilnimi gorivi. Slovenke in Slovenci imamo izjemno veliko svojih osebnih vozil, tu je trajnostna mobilnost. Zagotavljati trajnostno mobilnost, to pomeni na eni strani krepiti javni potniški promet, primestne, mestne tudi železnice, prehod s tovornim prometom na železnice s cest. Torej v prometu lahko zelo veliko naredimo. To je na kratki rok. Zdaj, ko gre, mi smo že nekaj ukrepov naredili, umik plastike, ampak kot posamezniki, da privrčujemo doma. Imamo marsikako nasneževalec že v svojem lastnem življenju, ki ga lahko izklopimo, odstranimo, umaknemo. Zdaj, vsak ne more iti hitro na obnovljive vire energije, ki so bistveno bolj prijazni za naše okolje, ampak tu mora Slovenija narediti en jasen energetski tudi koncept, kako bomo zagotavljali varno in čisto okolje, dosegljivo cenovno tudi za obnovljive vire energije, za sončne elektrarne, s tem lahko marsikaj tudi, s tem, da bomo najprej morali posodobiti omrežja, da bo čim več lahko se sončnih elektrarn in drugih obnovljivih virov energije priklopilo na omrežja. Tu pomeni tudi subvencije države. Vi bi energetsko kapico naredili, to imate v programu, gospa Fajon, s tem bi v bistvu nekako olajšali elektrooperaterje za denar. Mi bi olajšali predvsem ljudem to, kar bi danes Slovenija že lahko imela. Bistveno več izkoristka iz sončne energije. Mislim, da strokovnjaki pravijo, da bi lahko imeli pokrito že 20%. To imamo zamudne birokratske postopke. Zamudne in subvencije so bile spet ukinjene. Premalo je spodbude države, da bi si lahko ljudje električna vozila. To pomeni tudi modernizacijo, posodobitev omrežja, če želimo imeti električna vozila. Tu je še veliko priložnosti, kolesarske poti, trajnostna mobilnost nasploh. Se pravi, ko govorimo konkretno, mi smo dali, hrbtenica je sodoben sistem javnega potniškega prometa. Dobro. Izgradnja tudi železnic in pa hitre železnice mi smo dali med prioritete Ljubljana, Maribor, Koper in pa seveda čim prej bo mogoče čim več tovora z cest spraviti na železnice. Dobro, gospod Počivalšek, vaše ukrepi? Sonce, veter, voda so viri energije, na katerih moramo graditi prihodnost. Vendar so to dolgoročni ukrepi. Kratkoročno, do takrat, ko moramo realizirati ključni moment zaprtje termoelektrarne Šoštanj 2033, pa moramo priti do alternative za ta vir energije, zato da bomo lahko do 2050 postali ogljično neutralni. Ampak energetika je samo tretjino izpustov ogljika, samo tretjina, ne? Dovolite, da dokončam.
brez drugega bloka jedrske elektrarne Krško v tem mestnem obdobju ne bomo rešili problema. Jedrska energija ni del problema, ampak je del rešitve problema. Vsaj začasno. To spoznavajo tudi tiste države, ki so bile izrazito proti temu. Strinjam se z Tanjo glede prometa. Definitivno je tukaj en velik vir onesnaževanja okolja, ki pa ga mi želimo nasloviti drugače. Dnevno se v Ljubljano pripelje čez 100 tisoč dnevnih migrantov iz vseh koncev Slovenije. Edini odgovor za to je bolj skladen in enakomeren razvoj za vso Slovenijo, ker želimo povsod po Sloveniji zagotavljati delovna mesta za mlade, da dobijo dobro plačano delovno mesto, da lahko delajo poslovno kariero in da si ustvarjajo družino. Na nasprotnem primeru lahko delamo še tretji pas med glavnimi mesti do Ljubljane in še en ring okrog Ljubljane, pa bomo imeli iz dneva dan večji problem. Da, nadomestli... Ne podpirate novih pasov avtocest, ker to pomeni nove emisije, še več emisij, ne? In ne gre potem pričakovati hitre dekarbonizacije. Nove trakove rabimo za tranzitni del, če to ugotovimo, da je potrebno. Ključni in prvi korak je, da omogočimo, da čim več ljudi dela tam, kjer je, da negujemo slovenski način življenja, ker je privilegij živeti na deželi, na vasi, na drugi strani pa, da so komunikacije in pa promet samo na tistem področju, kjer je to najnujnejše. Torej, da so ljudje doma, da delajo doma, da se ne vozijo toliko. To je vaš ukrep, če sem pravilno razumel, gospod Šarec, vaše ukrepe. Torej, vsekakor nismo za širitev mestnih vpadnic. Mi bolj stavimo na razvoj železniškega prometa in na sploh javnega prometa, kajti zdaj se ljudje tudi ne vozijo z javnim prometom, ker ni ugoden, ker je časovno potraten, ker tudi so stara vozila in tako naprej. Recimo po velenski progi ali celski progi vozijo 60 let stara Fiatova vozila, dizel, ne, vlaki. Zagotovo nakup čim več novih voznih sredstev, posodobitev tirov. Tukaj ne govorim zgolj o hitri progi med Mariborom in Koprom, ki mora biti, če govorimo o hitrem vlaku, kot ga pojmujemo, z velikimi hitrostmi. Ta proga je lahko samo del širšega evropskega koridorja. Govorim o posodobitvah obstoječe železniške povezave. Mi praktično nimamo potniške povezave s Koprom, ker je vse podrejeno tovornemu prometu. Zato je nujno posodobiti železniško infrastrukturo in nujno spraviti... Ne bom časovno govoril, ker vem, od česa vse je to odvisno, ampak zagotovo je potrebno tovor spraviti čim bolj na železnico, s tem razbremeniti avtoceste in seveda tudi zmanjšati izpuste. Zagotovo. Potem, kar se tiče okoljske ozaveščenosti, tukaj stavim tudi na mlade, kajti mladi danes ne gojijo več kult avtomobila, kot je to značilno za nekoliko starejšo generacijo in mladi to dojemajo danes popolnoma drugače. Car sharing je za njih nekaj normalnega, kolo je za njih nekaj normalnega, se pravi tudi širitve mreže kolesarskih cest oziroma kolesarskih poti. Ampak še enkrat ponavljam, dokler javni promet ne bo konkurenčen individualnemu prevozu, do takrat bo, tako kot ste prej omenili, Greto Thunberg bo vse bla, bla, bla. Kar se pa tiče energetike, je pa zagotovo potrebno zapreti T6, dokler T6 ne bo zaprt. 32 ali že prej? Ja, takrat, ko bo možno, ne, mi ne moremo Teša 6 kar zapreti, če potem nimamo alternative. Ne, in zato, jedrske ne bomo čez noč zgradili, a ne? Ja, nove. Seveda ne. Treba se bo tudi pogovoriti, ali drugi blok nuklearke, o čemer se govori že zdaj, ali več manjših reaktorjev po vzoru Francije. Tukaj bo treba spet imeti diskusijo in zato, ko me sprašujete za roke, veste, jaz ne bi licitiral zdaj, do katere letnice je treba nekaj narediti. Če dan
danes pristopimo k temu in če danes zavihamo rokave in trdo delamo, bomo težko ujeli vse roke, ki smo si jih zadali ali pa ki smo si jih zadali v okviru Evropske unije, kajti leto 2030 je praktično tukaj. Potem 2050 se zdi danes oddaljeno, ampak tudi to bo hitro minilo. In Slovenija uradno ta hip je v družbi ambicioznih držav. Še v času naše vlade smo bili v družbi Francije in držav Beneluxa in teh, ki so ambiciozne, kar se tega tiče. Ampak seveda na papirju ni dovolj. Treba bo resnično pristopiti k akciji. In tako kot sem rekel, posodobitve javnega prometa so ključne. Dobro, gremo naprej še k vam, gospod Horvat. Prej upozorim gledalce, da bo zdaj videli, da vemo, o čem se pogovarjamo. Posledice podnebnih sprememb v Sloveniji. Humanitera je pripravila posebno digitalno razstavo, imenuje se Na vroči strani Alp. Kako bo konec tega stoletja videti Ljubljana, kako Kras zdaj vidite, a ne napol puščavsko. Videli bomo tudi Mariborsko Pohorje, Ptuj, mislim, da tudi Piran, skratka zelo zgovorne stvari. Vaši ukrepi me zanimajo, gospod Horvat. Vaš minister za infrastrukturo Jernej Vrtovec se zavzema za nove pasove avtocest, torej seveda ga pri tem podpirate. Kakšni pa so vaši ukrepi za razogličenje slovenske družbe, ki bi lahko učinkovali takoj? Imamo dobre nastavke, tako da zgodba ni tako črna. Naj spomnim in spodbudim vse, da smo kot Slovenija na 9. mestu po trajnostnem razvoju. Kdaj bomo, segrevamo se dvakrat hitreje od svetovnega povprečja. Kdaj bomo zaprli te šest, nekateri to zelo populistično zdaj v času kampanje govorijo, do leta 2030. Ni šans, te šest bomo zaprli, žal, šele takrat, ko bomo imeli jedrsko alternativo. Kakšen bo ta drugi blok, zdaj tudi niti nimamo časa za to razpravo. Mi bomo nadaljevali s tem, kar smo pokazali že doslej. Ne nazadnje moramo spomniti, da smo v lanskem letu kot država izdali 10-letne obveznice v višini 1 milijarde, ki morajo služiti, ta 1 milijarda evrov mora služiti izključno investicijam, ki pomenijo trajnostni razvoj. Ko omenjate našega ministra Jerneja Vrtovca, je treba omeniti tudi, da imamo investicije v železniško infrastrukturo takšne, kot jih že dolgo nismo imeli, če sploh kdaj. Ko govorimo o prometu kot ključnem onesnaževalcu, tukaj je Nova Slovenija vedno zagovarjala skladni regionalni razvoj. Zakaj se mora toliko ljudi vsak dan voziti, recimo v Ljubljano? Tudi iz Prekmurja. Zato, ker se praktično kar zadeva razvoj iz Ljubljane v Prekmurje ne vidi, bom tako plastično povedal. Skladni regionalni razvoj bo omogočil delovna mesta tam, kjer živimo. Ne vsa, ampak bo zmanjšal promet. Kar zadeva e-mobilnosti. Če bi uredili zakonodajo z področja dela od doma, ne bi bilo morda marsikaj lažje. Gospa Fajon, želeli ste besedo k tem? Če smem samo še en stavek. Kratko. Ja, drugi kolegi so imeli daljšo minutažo. Kar zadeva e-mobilnosti. Mi imamo strateški dokumenti zapisano, da bomo do leta 2030, to je praktično jutri, imeli približno 200 tisoč električnih avtomobilov. Nekdani direktor Elektra Ljubljana je povedal, ne bo šlo, bo omrežje počepnilo. To je vedel povedati, ni pa na tem področju naredil nič, ko je imel to odgovornost. In tukaj imamo problem, oziroma kar več problemov, ki se nam... Glejte, imamo investicijska sredstva, tudi če hočete pri EBRD-ju, za to, da se okrepi omrežje. Poleg tega potrebujemo pametna omrežja, potrebujemo in spodbujali bomo, ni res, da so se ukinile subvencije za sončne elektrarne. Denarja je zmanjkalo in tako je vlada odobrila na daljnih 15 milijonov. To je približno 7 do 8 tisoč elektrarn na letni ravni. Jaz jo doma imam in vem, kako te zadeve delujejo. V tej smeri moramo spodbujevati, ampak ne more pa 4 tisoč ljudi oziroma 4 tisoč vlog čakati na nekem Elektro Ljubljana ali Maribora, kerem kori, da pač birokrati pogledajo, ali se lahko neka hiša priključi v mreže svojo sončno elektrarno. Zelo malo konkretnih zavez smo v bistvu slišali od vas, pa vemo od danes naprej, da nima v Sloveniji, živimo na kredit, ne?
porabili smo že vse vire, ki jih zemlja lahko obnovi v enem letu. Dan ekološkega dolga je bil namreč včeraj, za svet je ta datum letos 34. Slovenija ga je dosegla že prej. Še enkrat nekako bolj plastično razložim, 3,5 zemlje bi rabili, če želimo še naprej živeti tako, kot živimo sedaj. Gospa Fajon, izvolite, imate besedo. Ni planeta B, je rekla mlada generacija, ko nas je opozorila, ampak jaz bom zelo jasno povedala, ponovila. Eno od naših zavez in to je, da bomo v prvih 100 dneh vlade sprejeli energetski koncept samopreskrbe za Slovenijo. Nobeni vlade do zdaj v resnici ni uspel, vedno se zgubljamo v tem, kako bomo samozadostni in kako bomo diversificirali vire. Zdaj smo mogoče malo bolj prisiljeni iti v to smer. Govorimo, ja, T6, jaz bi si želela, da bi ga že zaprli. Tudi, da se ne bi ukvarjali z jedrsko energijo in elektrarno v Sloveniji. Ampak dejstvo je, da brez tega ta hip nismo samozadostni. Da gre to za en resen, strateški, strokovni in težek finančni razmislek. Zdaj pa še konkretno, ker se mi zdi, da je pomembno. Že gre sam za samo miselnost, a pa spremembo življenjskih vzorcev. Eno je seveda te veliki projekti, kako bomo samozadostni ali samo preskrbni. Drugo pa je mali ukrepi, ki jih lahko kot posamezniki naredimo. Mi se moramo zauzemati za to, da bomo ne metali stran hrane, ki je odvečna. Na leto Slovenci vržemo, mislim, da 25,000 ton oblačil tudi stran. Ogromno hrane. Kako spodbujati, da se to vnovič uporablja, da imamo dolgotrajnejše. Zagotovo je eno pač izobraževanje, drugo pa je, da bomo v naslednjih 10 letih skušali skozi projekte raziskovalne, razvojne, pridobivati sredstva, da začnemo se ukvarjati resno tudi s krožnim gospodarstvom. Da vse te stvari lahko recikliramo, dolgotrajnejše uporabljamo in to so pa tiste stvari, mogoče, kjer se najprej začnejo spreminjati miselni vzorci in se bomo morali kot družba začeti zavedati resnosti podnebnih sprememb in se na nje odzivati. Že z majhnimi stvarmi. Zelo, zelo nakratko bomo šli še, ker ste vsi trije želeli besedo, gospod Šarec, pa najprej. No, jaz bi samo nakratko, ko gospod Horvat govori o projektih infrastrukturnih, ne, kdor je kdaj kolikorkoli delal, ve, koliko let traja, da en projekt nastane in zagotovo to ni zaslužna ta vlada, ampak nekaj vlad nazaj, ker vidimo že avtobusna in železniška postaja v Ljubljani, ki je rak rana našega glavnega mesta. 30 let je nismo uspeli zgraditi, zdaj se bo končno začelo in taka železniška postaja ali pa avtobusna, ki jo imamo, zagotovo ne spodbuja ljudi k uporabi prevoza. Tako da hvale vredno je, da se dela, ampak ni pa to zasluga te vlade, ampak nekaj vlad prej. Kar se pa tiče še ozaveščenosti okoljske, kar je bilo povedano od mikroplastike, vemo, da praktično ribe danes, včasih smo govorili, kako so ribe zdrave, danes nismo več sigurni, ker je ogromno mikroplastike v morjih in povsod. In vsa ta področja bo treba nasloviti. Ne more tega narediti samo vlada. Tukaj je spet, bom povedal, ozaveščanje je ključno. Je pa res, moram pa še nekaj realno povedati, a ne, ko gremo čez mejo na Hrvaško, že tam niti odpadkov še ne ločujejo, ker so dali moratori do ne vem katerega leta. Tako da zagotovo nisem tukaj odvetnik Slovenije ali kakorkoli in pravilno se ugotovili, da se segrevamo, ampak tukaj, če ne bo celotna Evropska unija naredila skupnimi močmi tega, kar mora, potem tudi sama Slovenija ne bo mogla veliko dobro, narediti. Dobro, tudi Kitajsko bi lahko razdelili na 602-milijonskih pokrajin, pa se potem sklicevali, da nobena od njih ne more ničesar spremeniti. Jaz sem samo realno gospod povedal. Mi nikakor ne govorim s tem, da moramo mi dati roke v zrak in reči, drugi morajo narediti. Jaz sem povedal, katere ukrepe je treba narediti in ko bomo te ukrepe naredili, ko bomo recimo tovornjake vozili od Maribora proti Kopru po železnici, da jih ne bomo videvali po avtocesti, takrat bomo govorili o uspehu. Dobro, gospod Počivavšek. Konec je obdobja, ko smo izvažali smeti in uvažali poceni energijo. Zato je ena od 6 točk gibanja Povežimo Slovenijo v programskem smislu, digitalni zeleni prehod in pa
krožno gospodarstvo. Digitalni prehod ima vpliv tudi na to, da bomo več delali doma in skozi manj prometa, manj onesnaževali okolje. Zeleni prehod pomeni, da bomo morali vsakem gospodinstvu, vsakem podjetju narediti rezime tega, kar počnemo danes v energetskem smislu, pogledati naprej in se racionalno zorganizirati. Krožno gospodarstvo pa brez zamere ne pomeni nič drugega, kot to, kar smo na kmetijah imeli 30 in več let nazaj, ko smo vse to, kar smo naredili, porabili in ni bilo odpadkov. Danes pa greste v eno od trgovskih verig, kupite nekaj hrane in imate embalaže za, ne vem, dva zabojnika. To obdobje je po mojem mnenju na koncu svojega razvoja in tukaj so pomembne, pomembne spremembe. Zaključil bi samo s tem, kar se mi zdi pomembno, da se zavedamo v Sloveniji, da TEŠ6 lahko zapremo šele takrat, ko bomo za to imeli alternativo. In da samo z sončnimi celicami in paneli ne moremo nadomestiti TEŠ6, kot pravijo nekateri tudi pretendenti za visoke politične položaje danes. Gospod Horvat, če gremo naprej, minister za kmetijstvo, tudi kandidat za poslanca vaše stranke Jože Podgoršek je na oddihu, kot pravi, zaradi obilice obveznosti v hotelu pozabil plačati račun v višini 800 evrov. Se je vam, gospod Horvat, že kdaj zgodilo, da ste pozabili plačati račun v hotelu po koncu oddiha oziroma kaj bi si mislili o človeku, ki ne bi plačal računa v višini 800 evrov, če ne bi bil član vaše stranke Nove Slovenije? Meni se to nikoli ni zgodilo. Kar se pa tiče naše koalicije, smo pa prva koalicija, ki je v koalicijsko pogodbo zapisala tudi geotermalno energijo. Prihajam iz območja, kjer je te energije ogromno. Kaj bi si mislili? Kjer je te energije ogromno. Je pa nekaj in strinjam se s tistimi, ki pravijo, da je državna birokracija cokla razvoja. Šele sedaj, komaj, po težkih mukah prihaja en projekt v moji bližini, v Lendavi, to bo geotermalna elektrarna, prva v Sloveniji, upam, da bo čez nekaj let začela tudi delovati. Začeli so jo graditi, ali lahko mi odgovorite na vprašanje, kaj bi si mislili o človeku iz druge stranke, ki ne bi plačal računa v višini 800 evrov v hotelu? Jaz sem do vsakega enako kritičen, ki pozabi plačati račun. Tu pa strankarske barve res nimajo veze. Gre za moralno obvezo, gre za moralo, integriteto posameznega človeka in ta vprašanja so seveda za gospoda ministra, kar se mene tiče, hvala Bogu, do sedaj se mi nikoli ni zgodilo, da kakšnega računa ne bi plačal. Celo, če smo že pri hotelu, naprej plačam, da potem imam pač 5% ali 10% popust. Morda bi lahko o tem, kaj se pogovorili z vašim kolegom iz stranke, gospodom Podgorškom. Gospod Šarec, vaš komentar tega. Ja, no, glede na to, da turistično takso je plačal pomeni, da se je zavedal, da mora plačati vse, ampak očitno je bilo tako zmenjeno, da bo dopustoval brezplačno. Ne bom komentiral, ker mislim, da to že govori samo zase. Je pa v tej vladi tako, sej, to ni prvi primer, v tej vladi so vsi navajeni tako delati in zakaj bi bil minister za kmetijstvo izjema. Moram pa ne repliko gospodu Počivavšku dati, ampak strinjanje, kar je povedal o krožnem gospodarstvu prej. Res je, mi danes odkrivamo toplo vodo, nekoč smo pa tako živeli in pravilno je to, da je treba to embalažo, ki jo v supermarketih je vsaka stvar zavita v plastiko, tukaj, če bomo našli skupni jezik v naslednjem mandatu v vladi, da se to odpravi in pa kavcija za embalažo oziroma za steklenice, tudi to so osnove, ki jih je treba uvesti. Dobro, če nadaljujemo, gospod Čarec, v teh dneh oziroma naj bi bili, morali bi biti zaslišani na policiji zaradi zaposlitve svoje nekdanje sodelavke Nataše H. na Sovi. Komisija za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb vas je ovadila, ker naj bi storili kaznivo dejanje zlorabe uradnega položaja. Obljubljate depolitizacijo področja notranjih zadev, ki da je bilo strani te vlade zaradi številnih kadrovskih menjav izrazito spolitizirano. Verjetno se vsi strinjamo, da znanci, kolegice, sodelavke, predsednikov vlad
ali pa bivše sodelavke nimajo kaj dobivati služb v varnostno obveščevalni agenciji v času, ko so ti na oblasti? Mislim, da je bil postopek speljan korektno, tudi inšpektorat je svoje povedal. Ovadba Knovsa je ovadba poslancev SDS-a, zagotovo, in ker v Knovsu, kot bi morala imeti opozicija večino, pa je nima, zato so tudi to uspeli sproducirati. Če sem pa jaz kriv tega dejanja, ki mi ga očitajo in si zaslužim za to zapor, potem si pa Janez Janša zasluži dvakratni dosmrtni zapor, glede na vse, čemu smo bili priča. Tako da, zdaj, kaj pa unizem? Ni to kaj pa unizem. Pri meni ni bilo nobenega vplivanja, nobenih pritiskov ni bilo. Vi niste vedeli za to zaposlitev sploh? Ne, ni bilo nobenega vplivanja in inšpektorat je svoje povedal. Postopek je bil izpeljan korektno. Ne nazadnje pa, če je s to osebo kaj narobe in če ni bilo vse pravilno, ne vem, zakaj je niso potem vrgli iz službe, če je vse tako narobe. Ne vem, lejte. Je bil pa ovaden tudi vaš tedanji sekretar za nacionalno varnost, gospod Damir Črnčec. Gospod Počivavšek, vi verjamete, da gre v tej zgodbi za naključje? Namreč tudi vi ste bili takrat v vladi, za Damirja Črnčeca ste kasneje rekli, da je razstavljal tisto koalicijo, javnost ga imenovali celo Vohunček Murči. Kaj, če bi verjel? Da gre za naključje pri tej zadevi. Ne bom komentiral tega. Jaz pač upam, da pri nas in verjamem, da ta preiskovalni in pa sodni del oblasti deluje, da je veliko zgodb, ki jih pišejo zunanji svetovalci nekaterih v organih pregona in da se pač ljudje ne morejo preganjati na osnovi tega, kaj ti konstrukti pripravljajo v povezavi tudi z nekaterimi vašimi medijskimi kolegicami, ker jih je več. Jaz verjamem, da bo Sloveniji še naprej ostalo na tem, da bodo organi pregona in pa pravosodni sistem tisti, ki bodo pač peljali te postopke na način, kot pravo zahteva. Gospod Horvat, vi ste Marjana Šarca obtožili, da je vzpostavljal policijsko državo, pri tem pa ste se sklicevali na to, da so bili strani policije upravljeni nepooblaščeni v pogledu v vaše osebne podatke. Kasneje se je izkazalo, da je šlo za nekega drugega, Jožefa Horvata. Zdaj, gospod Šarec je od vas zahteval opravičilo. Se mu boste zdaj na tem mestu zaradi tega opravičili? Jaz nisem nikogar obtoževal. Nikoli nisem izjavljal, kar nekateri mediji ponavljajo, oziroma ponavljate, celo informacijska pooblaščenka. Imam tu vaš citat, da Marjan govoril, Šarec in njegovi pomagači vzpostavljajo policijsko državo, če to drži, to ste rekli. Ja, ok, ampak nikoli pa nisem govoril o tem, da mi je kdorkoli, torej policija, nezakonito prisluškovala. Vi ali ste rekli sledila v parlamentu, da so vam sledili, pa ste potem popravili izraz, ker ste se narobno izrazili. Govorimo o politizaciji policije, saj je normalno, da vsaka vlada imenuje generalnega direktora policije, to je politično kadrovanje, ker drugače ne gre, ker je po zakonu tako. Normalno, jaz sem bil presenečen, da sem imel v nekem časovnem intervalu toliko pogledov v moje osebne podatke. Ja. Ne boste verjeli, ker sem slišal prav od vas, gospod Miha, že na to temo neko izjavo in sem pozabil listine v moji pisarni, jih bom dostavil vam osebno, da boste videli tudi v poglede v nekega drugega Jožefa Horvata. Pa so, ne boste verjeli, različni. Različni so. So primeri, ko sva v nekaj sekundah, ta dva Jožefa Horvata, jaz in oni drugi, pa tudi politik, ja, tudi politik, da sva imela v nekaj sekundah v pogled, potem pa imam jaz primere, ko sem jaz imel v pogled, pa on imel in obratno. Torej, ne boste se opravičili, gospodu Šarcu, smo razumeli vaš komentar, gospod Šarec. Ja, ne, citat preberite, kaj je rekel takrat, da sem s svojimi pomagači, da ustvarjam policijsko državo, če da, se ne motim. To je citat gospoda Horvata. Kaj pa naj si mislim, ko dobim v tako kratkem časovnem intervalu toliko vpogledov v moje osebne podatke. Na papirju, na dokumentu piše vpogled preko M-šo. To je direktni vpogled preko... Informacijska pooblaščenka je potem povedala, ne, da ni šlo za to, kar ste vi govorili. Kaj pa je povedala?
da ni šlo za Jožefa Horvata, poslanca Jožefa Horvata, ampak nekega drugega Jožefa Horvata. Ona je rekla, da nas je 180 in da smo vsi enako obravnavani. Je tako? Drži. In to ni res. Nismo enako obravnavani. Zato vam ravno govorim, vam dostavim listine dveh Jožefa Horvatov, dveh politikov. Dobro, jih bom zanimanje pogledal. Gospod Horvat, če kdo v tej Sloveniji verjame, da je mene 20 do polnoči pred polnočnico zanimalo, kaj počne Jožef Horvat, mislim... To pa nikoli nisem rekel, čakajte. Ja, no, takrat je bil Vpogled in potem ste rekli, da sem s svojimi pomagači ustvarjal policijsko državo medtem, ko je bila to že vlada v odstopu. A veste, sej, če bi meni šlo toliko za oblast, če bi se uklepal tega, če bi želel ustvariti policijsko državo, potem tudi odstopil ne bi, bi uporabljal drugačne metode. Tako da ja, opravičila očitno ne bom dobil, ampak sej od Nove Slovenije sem tega že vajen. Sej, vrednostnih sodb od Nove Slovenije, če bi se z njimi lahko najedel, potem ne bi bil nikoli lačen. No, od te debate država Slovenija, državljanke in državljani gotovo ne bodo boljše živeli. Potem gremo naprej. Mene je pa zadeva zelo zabolela, ker me je bilo strah. Ja, strah me je bilo. Joj. Zakaj pa danes ti ni teh pogledov? Zdaj bi pa daj nekdo dal ta odgovor. Ja, boste, takrat vam je te podatke priskrbel državni sekretar zdajšnji Žan Mahnič, mogoče ga lahko res, še enkrat. Ni res, ni to res. To ste vi rekli. Tiste liste, ki ste jih kazali, vam je priskrbel Žan Mahnič. Ne, priskrbel je obrazec, s katerim se ti podatki zahtevajo. Dobro. Lahko tudi vi zahtevate. Gospa Fajon, želeli ste besedo, predvsem bi imel tu pod vprašanje, ker je vaš predhodnik na mesto predsednika socialnih demokratov Dejan Židan. Mislim, da v Tarči, ko se je o tem pogovarjalo, kdo komu prisluškuje, tudi vas se je takrat gospod Počivalšek v tem kontekstu omenjalo, dejal, da če to drži, da gre za eno največjih, če ne največjo afero v zgodovini samostojne Slovenije. To je Dejan Židan. Za katero stvar? Za, ko so je ugibalo, a kdo komu prisluškuje, prejšnja vlada, zdajšnji vladi in najprej, tako naprej. Če mi dovolite, gospodje, zdaj bil en tak simpatičen trialog prerekanja, moram reči, da se počutim tako lahkotno ali pa neobremenjeno, ker zgleda nimam še teh težav iz preteklosti, pa sem mogoče malo bolj na novo v tem prostoru. Mi je fino, da mi ni treba se zagovarjati za kakšne moje izjave za nazaj, takšne, ko bi me obremenile, ampak če zdaj komentiram pa gospoda Židana, ne vem, kaj točno se je takrat, pa mi ne zameriti, sem spremljala, ampak sem spremljala iz Evropskega parlamenta, če je bilo karkoli, pa da se vam more kdo ali kdorkoli upravičiti, nasedel je Novi Sloveniji, vam bom pa jaz povedal, nasedel je Novi Sloveniji in gospodu Toninu. Zdaj pa čakajte, no, dajmo zdaj postaviti realno časovnico. Tarča je bila, oba s gospodom Židanom sva sodelovala in točno to je povedal, kar ste, gospod voditelj, tudi citirali. Jaz sem pa papirje pokazal v parlamentu nekaj mesecev pred odstopom gospoda Marjana Šarca. Toliko, da bo vsem jasno. To ne drži. Vi ste papirje kazali in zraven govorili, da je bilo največ Vpogledov takrat, ko se je formirala nova vlada Janeza Janše. To je bilo pa februarja in marca 2020. Zdaj gremo pa naprej, gospod Horvat. Namreč poglejmo tale posnetek, ki smo ga objavili v začetku tega meseca. Določena v slovenski ustavi, ki pa varuje človekovo življenje praktično od spočetja do naravne smrti. In? Prav tako v ustavi določeno zagotovilo, da starša odločata o svobodnem rojstvu otrok. Kaj pomeni to, če je ustavna pravica? To pomeni, da je človeško življenje nedotakljivo. Ampak pravica do splava, da je ustavna pravica, kaj to pomeni? Pravzaprav ustava nima nikjer zapisane besedice splav. Gospod Horvat, vi ste bili edini izmed vseh predstavnikov strank, ki ste odgovorili tako, kot ste. Splav je nedvomno pravica vsake ženske. Gospa Fajon, kakšen je vaš komentar tega, kar smo ravno kar slišali in videli? Se mi je zdelo, da je bilo malo kontradiktorno, kar smo slišali ali pa nasprotujoče. Jaz vsekakor sem velika zagovornica pravice do splava in do vsega, kar je s tem povezano, da ženska lahko sama odloča o svojem telesu. Več
zakonodaj smo tu sprejemali. Včasih me skrbi, da nekatere države delajo korake nazaj, ampak pravica do splava absolutno mora ostati temeljna pravica in da ženska lahko sama odloča o sebi in svojem telesu. Gospod Počivalšek. V gibanju Povežimo Slovenijo smo na nekaterih točkah različnih pogledov in to je ena od takih točk. Jaz kot liberalec, kot predsednik stranke konkretno znotraj gibanja Povežimo Slovenijo, pa to pravico do splava zagovarjam. Kako ocenjujete tako stranko, gospod Šarec, s takimi stališči? Srednjeveško in farizejsko. Dobro, gospod Horvat, ne, mi smo dobili takrat po objavi tega posnetka veliko odzivov žensk, tudi ogorčenih. Niso mogli verjeti, da kaj takšnega govori stranka v 21. stoletju. Videli smo, kaj se dogaja na Poljskem, ne, kjer ženske zaradi de facto prepovedi splava tudi umirajo. Najbrž si tega ne želite pri nas, gospod Horvat. Ne, ne želim si. Sem krščanski demokrat in ponavljam, besedice splav ni zapisane v slovenski ustavi. Zapisana pa je na nek način nedotakljivost ali pa svetost, če hočete, človeškega življenja. Da, v 17. členu. Ja, drži. In zapisana je tudi pravica staršev, da svobodno odločata o rojstvu otrok. In če berete razlago ustave, bi bilo priporočljivo, nikjer ne boste zasledili, da se v tem členu odpira pravica do splava. Jaz sem pač krščanski demokrat in upam, da me takšnega sprejmete, lahko tudi rečete, da sem srednjeveški, ampak ponavljam, zelo ponosno, da nobena pravica se ne dobiva z, če hočete, prekinjanjem človeškega življenja oziroma zarodka. Na ustavna komisija, ki je oblikovala predlog slovenske ustave, je v razlagi 55. člena jasno zapisala, da vključuje tudi pravico žensk do umetne prekinitve nosečnosti. In, kot je za portal Oštro pojasnila profesorica prava Viktorija Žnidaršič-Skubic, iz 55. člena izhaja natanko to, kar vi zdaj postavljate pod vprašaj. In gremo naprej. Gospod Počivalšek, na Planetu so vas spraševali o tvitu državnega sekretarja za nacionalno varnost Žana Mahniča, ko je v ksenofobnem izpadu znano humanitarko Fajlo Pašič označil za radikalno islamistko. Golobovo Gibanje Svoboda pa da prinaša islamizacijo in šeriatizacijo Slovenije. Vi ste takrat rekli, vsak ima, citiram, vsak ima pravico povedati tisto, kar misli, pričakujem pa spoštovanje slovenskega načina življenja in naše kulture za vse, ki pridejo k nam. Konec citata. Gospod Počivalšek, vsak človek ima pravico do svojih korenin, običajev, vere. O čem vi govorite, ko podarjate ta naš način življenja? To je običajno nacionalistična retorika, ki smo jo vajeni iz nacionalističnih strank. Ne, ni. Moram povedati, mogoče nisem dosti eksaktno povedal, da samo tako izražanje o drugih obsojam na prvem mestu. Dobro. Če govorimo o vsebini tega tvita. Na drugem pa, ko govorim o tem, da pričakujem, da bodo tisti, ki pridejo živeti v Slovenijo, v osnovi pa le spoštovali naš način življenja in se njemu tudi prilagodili. Tukaj ne gre za doben nacionalizem. Če nekdo pride v Slovenijo, verjamem, da mora sprejeti tiste osnovne naše kulturne vrednote ob spoštovanju njegovih verskih, nacionalnih ali kakršnihkoli drugih prepričanj. Ne moremo se mi prilagajati tistim, ki pridejo, ampak tisti, ki pridejo k nam, se morajo prilagoditi nam. Seveda pa v dobenem primeru ne gre tu za neke ekstremne zahteve po tem, kaj morajo narediti. Pusti druge, da živijo tako kot je, ampak spoštuj nas, ki smo tukaj. Gospa Fajon, je to nacionalizem? Glejte, jaz sem sam zdaj vmes razmišljal, sta to popolnoma dve ločeni zadevi. Ne? Eno je seveda obsodba, če se nekomu pripiše nekaj na podlagi rase, diskriminacije, se ga obsodi islamofobije in ne islamofobije, islamizma in ne vem kaj. Tega je absolutno preveč v naši retoriki, tudi v političnem prostoru. In zaradi tega smo imeli velike težave v Sloveniji, ko smo imeli velik migrantski in begunski val leta 2015 in 2016, ravno zaradi tega, ker so bile nevarne izjave politikov.
In sem to izjavo in ta tweet obsodila enako, kot sem se zgrozila, ko je predsednik državnega sveta Kos rekel, da bi z veseljem vse bele moške na meji z Ukrajino vrnil nazaj v Ukrajino. To so izjave nevredne politika. In zato smo lahko danes v nestrpni ali pa netolerantni ali pa ksenofobi družbi. Tu se moramo politiki zavedati naše odgovornosti. Dobro, gremo kar naprej. Gospod Počivalšek, včeraj ste tweetnili, citiram, ni prav, da so nekateri v javnem sektorju tako slabo plačani, je pa tako, mladi, vaš cilj naj bo zaposlitev in ustvarjanje v zasebnem sektorju. Kakšno sporočilo pošiljate tu zdravnicam, medicinskim sestram, vzgojiteljem, negovalkam, čistilkam, fizioterapeutom, vsem, na katerih temelji naša družba? To je javni sektor, potrebujemo vse te ljudi in vedno bolj jih bomo. Njim sporočam, da ni prav, da so tako slabo plačani. Zakaj pa niste potem to tako napisali? Tako piše. V prvem delu. Na drugi točki pa pozivam mlajše generacije, da naj pogledajo v prihodnost tudi v zasebnem sektorju. Oba sektorja sta približno enako pomembna. Dejstvo pa je, da mlade potencijale želim videti tudi v gospodarskem delu, zato ker ta del omogoča socialno državo in javni sektor. Moja izjava je uravnotežena do enega in drugega, predvsem zato, ker se mladi v tem trenutku, po moji oceni, preveč nagibajo v javni sektor. Ampak vi ste jim rekli, ne grejo v zasebni sektor, ampak je pa vsekakor to dobro izhodišče za naslednjo temo, to pa je kultura, ki je izjemno pomembna tako za družbo kot za posameznika. Zanimajo me trije konkretni ukrepi, s katerimi boste ukrepili položaj kulture in kulturnikov. Gospod Šarec, začniva midva. Torej, 240 milijonov ali koliko je zdaj proračun za kulturo, kar je res kar precejšna številka, vendar kam gre ta denar, je pa drugo vprašanje. Mi imamo ogromne probleme samozaposlenih v kulturi, potem upraviti je treba revizijo podeljevanja statusov. Rumeni jopiči ne morejo biti društvo s statusom posebnega pomena, ker so v javnem interesu. V javnem interesu, zagotovo ne, to je treba revidirati. Potem, kar se tiče pa splošnega stanja na Ministrstvu za kulturo, je treba pa tudi spremeniti predpise o tem, da minister sam ne more odločati, komu se dajo sredstva in komu ne. Tukaj mora biti komisija, ki podeljuje sredstva in to moramo vrniti nazaj, kajti da kar minister sam odloča, kdo dobi na lepe oči, potem tudi Dimitri Rupel, ki je bil imenovan na javno agencijo za knjigo, lepo vas prosim, če je to moderno usmerjeno, potem pa res ne vem, kje smo. Skratka, treba je revidirati najprej vse sporne zadeve, ki jih je Ministrstvo za kulturo počelo v zadnjih dveh letih, potem pa zagotovo tudi pomagati audiovizualnemu sektorju. Tukaj je ogromna podhranjenost in mi smo se kar nekajkrat sestali z njihovimi predstavniki in zagotovo bo treba iti v to smer. Zdaj, kot smo že tudi slišali, samo zaposleni v kulturi so najbolj ranljiva skupina delavk in delavcev v kulturi in zato najboljši pokazatelj, kako dobro ali slabo gre kulturi pri nas. Gospa Marija Mojca Pungarčar, ona je vodja in urednica novičnika za samozaposlene v kulturi, nam je povedala naslednje, bom kar prebral. Od zadnje vlade smo bili samozaposleni deležni zelo kontradiktornih prejemov, od teženj k destabilizaciji sistema podeljevanja pravice do subvencioniranih prispevkov za socialno varnost, do novičnega podeljevanja izjemnih pokojnin nekaterim umetnikom, ki pa ne rešuje problematike prenizkih pokojnin samozaposlenih kulturnikov na sistemski ravni. Ekonomski in družbeni položaj samozaposlenih kulturnikov se slabša in zahteva sistemske izboljšave, poleg pokojnin, na primer vsaj še ureditev bolniških nadomestil od prvega dne bolezni ali poškodbe. Višji proračun v kulturi občutimo samozaposleni le v okrepljenih delovnih štipendijah za ustvarjalce na nekaterih področjih. Konec citata. Gospod Horvat, kako boste torej prerazporedili ta denar za kulturo? Ja, pričakujem, da bo tudi naslednja koalicija takšna, ki bo imela posluh za kulturo,
ki bo imela posluh tudi za dovoljšna proračunska sredstva za kulturo. Res je, cenim, da politični konkurenti spoznavajo, da imamo rekordni proračun, da bi pa razumeli nekako naša stališča, ki se jim morda kdo posmiha, ampak smo kar ponosni, da smo krščanski demokrati, smo ne nazadnje vodili projekt slovenskega osamosvajanja. Slovenski krščanski demokrati, pardon, krščanski demokrati so ustanovili tudi projekt miru, ki se mu reče Evropska zveza in tako naprej. Gotovo, da v teh dveh letih ni bilo vse idealno. Imeli smo strahovite probleme. Prešujemo glede... se naprej, kako ja, ja. Boste prerazporedili. Ja, ja. Imeli smo strahovite probleme z epidemijo, ampak roko na srce, samo zaposlenim v kulturi smo izdatno pomagali. Gotovo je, da je kdo izpadel. Gotovo. Ne občutijo. Ni... Pravi, da ne občutijo. Ja, tega. To je ena gospa, ne? Ampak glejte. No, ona je vodja in urednica novičnika za samozaposlene v kulturi. Ni kar ena gospa, a ne? Glejte, mi smo imeli poročila na to temo v državnem zboru, podal jih je minister in tudi tisto poročilo bi zdaj bilo treba dati na mizo in narediti neko primerjavo. Kar se tiče pa v prihodnje. Mi ocenjujemo, in to smo zapisali tudi v naš vladni program, da bomo Ministrstvo za kulturo reorganizirali, ustanovili bomo področne agencije za gledališče, glasbeno dejavnost in tako naprej, ker je kultura tako pomembna zadeva za naš narod, za našo državo, da ne more kar minister z neko ožjo ekipo obvladovati. Tukaj nas čakajo pomembni koraki tudi v smeri pluralnosti medijev in mi bi prepustili več svobode tudi državljankam in državljanom, ki bi naj namenili do 3% dohodnine recimo za posamezne medije. Najprej gospod Počivavšek, ne treba je tu povedati, drama se ne obnavlja, NUK 2 se ne gradi, umetniki so bili v tem času označevani za prisesance, kulturniki pravijo, da komisije niso strokovne, Ministrstvo za kulturo je v 4-letnem programskem razpisu na področju umetnosti, ki jih bo letih 2022 do 2025 sofinancirala država iz proračuna, izključilo številne, med drugim gledališče Glej, ki je najstarejše neodvisno gledališče v Sloveniji, pa Zavod Maska, Mesto žensk in tako naprej. Neodvisna scena se šibi. O čem se pogovarjamo tu, ko pravite, ne, tudi slišali smo gospoda Horvata, da gre kulturi dobro? Glejte, potrebno je povedati, ker ste prej govorili o ukrepih zadnje vlade na področju kulture, da je ta aktualna vlada tudi SPM znotraj kulture namenila univerzalni temeljni dohodek v času najhujše pandemije in to večkrat za daljše obdobje. In to so vsi SP-ji znotraj kulture čutili. Tudi navedena gospa, v to sem globoko prepričan. Situacija znotraj kulture je različna na različnih področjih. Na nekaterih je potrebno izrazito povečati sredstva za to, da bodo tisti deli lažje preživeli. Jaz pač podpiram in bomo podprli vse, tudi investicijske dejavnosti na jedrnih zadevah znotraj kulture, ki ste jih sedaj omenili. Potrebno pa je povedati, da zagovarjamo znotraj gibanja Povežimo Slovenijo tudi en ukrep, ki ga je takoj možno realizirati. Javna sredstva Republike Slovenije namenjena samo za slovenske avtorje. Jaz mislim, da to ni nacionalizem. Koliko pa? O kakšnih sredstvih govorimo tu? Govorimo o sredstvih, ki se iz javnih virov, občin, tudi državnega dela, izobraževalnega sistema namenjajo za avtorje, predvsem znotraj glasbe, iz drugih področji, ne samo iz Slovenije. Tukaj pričakujem, da bomo pomagali domačim avtorjem. In še ena stvar, če mi dovolite, tudi v kulturi pričakujem, da bodo tam, kjer je to možno, na nek način delali in gledali tržno. In v tem kontekstu smatram, ne, da je kulturi možno ali pa moramo omogočiti ta tržni del, predvsem skozi turizem,
to delamo, eno in drugo ministrstvo. Na področjih, kjer pa to ni možno, pa bo morala država kulturi iz proračunskih sredstev nameniti več denarja. Ja, tu je treba povedati, gospa Fajon, če sekundo sem z vami, ekonomist z ekonomske fakultete Andrej Srakar, ne, je v svoji analizi podatkov statističnega urada za 65 sektorjev slovenskega gospodarstva ugotovil, ne, da je vsak evro uložen v kulturne storitve prinese nazaj 1,4 evra. Torej, multiplikator znaša 1,4, to pravijo izsledki Inštituta za ekonomska raziskovanja. Gospa Fajon, kako bi vi recimo prerazporedili ta sredstva, to, kar sem prej spraševal? Dobre zglede tudi z Dunajske prestolnice, podobne, kot ste zdaj sami navedli. Zdaj, absolutno ne drži, kar je bilo povedano. Kultura, sem zelo vesela, da ste odprli danes to temo, ker ne smemo zanemariti. Kultura, samo zaposleni v kulturi, nevladni sektor, je bil močno prizadet in močno odrinjen skozi zdravstveno situacijo. Zakaj to govorim? Ker imam sama del družine, ki je povezana in s kulturnim in z nevladnim sektorjem. Zelo težko jim je bilo. Niso dobivali zadosti spodbud, zlasti ne samo zaposleni v kulturi. Ni bilo dovolj, kar je bilo narejeno in ne drži, da jim gre dobro. Treba je področje samo zaposlenih v kulturi sistemsko urediti. Tega se moramo lotiti. Mi smo zelo resno v stranki vzeli, zelo resno, ker smo imeli tudi dva bivša ministra za kulturo nedolgo nazaj, področje samozaposlenih, posebej v kulturi. Smo se sestajali celo leto, zdaj za samozaposlenimi, z asociacijo, s kolegi, tudi nevladniki. Glejte, nevladni sektor ali samozaposleni v kulturi. Sistemsko urediti pomeni, prej ste omenili bolniške, omenili ste tudi ugodne štipendije. Marsikaj se da pri spodbudnih razpisnih mehanizmih narediti. Ampak bistveno več je treba urediti status samozaposlenih in nevladnih organizacij v Sloveniji. Vlada je objavila, verjetno se še spomnite, črni seznam nevladnih organizacij v Sloveniji. Tudi marsikatera sredstva so bila nevladnemu sektorju odrezana in to uglednih. Mislite na tweet predsednika vlade, ki je označil... Na tweet predsednika vlade, ki je marsikatero družbeno, koristno, dobrodelno organizacijo označil na črno listo. Ja, spraševal se je, če kdo pozna operandi. Točne dosežke, ampak to smo že govorili v tem studiju. Gospa Fajon, predsednik vašega podmladka Luka Goršek je pri nas na N1 povedal, da je SD-ov kandidat za ministra za kulturo Dejan Prešiček, ta pa je, spomnimo, leta 2019 odstopil zaradi očitkov o šikaniranju in mobingu v času ministrovanja. Gospod Šarec, vi ste zahtevali takrat in seveda sprejeli njegov ponujeni odstop, pa ne samo njegovega, tudi obeh državnih sekretarjev. Se vam zdi primerno, da je ponovno SD-ov... Ne, to je vprašanje za gospoda Šarca. Ni bil obsojen, ne obsojen. Odstopil pa je. Ampak postopek je zaključen in ni bilo nič od tega res. No, ampak zanima me za gospoda Šarca. Ker to je treba vedeti, ne? Da je to ponovno SD-ov kandidat za ministra za kulturo. Počakajte, gospod. Glejte, v naši vladi so bili standardi in minister Prašiček je takrat sam sprejel odločitev, da bo odstopil. Vi ste pa izrazili pričakovanja določena, a ne? Ja, imeli smo standarde, kaj naj rečem, ampak to ne pomeni, da tudi recimo naš Dari Krajčič, ki je imel s sendvičem tisto afero takrat, če bi želel danes kandidirati pri nas za poslanca, bi mu jaz to z veseljem omogočil, ker sta svojim odstopom oba pokazala, kaj so standardi, kaj je integriteta in zdaj, če mu ni bilo nič dokazano, če se ni nič zgodilo, je to pomeni, da je rehabilitiran. Sej, pri nas imajo tudi zaporniki po prihodu iz zapora spet priložnost živeti kot vsi drugi državljani in še enkrat ponavljam, gospod Prešiček je takrat to odločitev sprejel sam, ker se je tudi zavedal naših standardov v tej vladi, da ne boste rekli spet, kaj pa oni, ne, ampak dve leti smo gledali, mislim, da to, kar se je očitalo gospodu Prešičku takrat, je bizarno proti vsem tem, ko ministri ne plačujejo hotelov, ko so v kazenskih postopkih, je pravosodni minister. Njegov odstop so zahtevali takrat tudi, a ne predstavniki aktiva delavcev kulturi in zaposleni in tako ampak naprej. Ampak vsak človek tudi do tragičnega dogodka je pri takrat prišlo. Predsednik vlade je bil... Da pojasni. Predsednik, samo še to, Tanja, potem pa zaključim. Predsednik vlade je prišel iz zapora, pa danes vodi vlado, tako da gospodu Prešičku na tem mestu pa res ne bomo učitali teh zadev. Dobro, gospa Fajon. Predsednik vlade je danes tudi v kazenskem postopku, ki še traja
pa vodi vlado, pa ima pogojno kazen zaradi prostitutk in tvita, pa ne dviguje pošte, pa še marsikaj. In ja, Marjan, se strinjam, je odstopil takrat minister, s tem, je pokazal, da bo preiskava lahko normalno tekla in mesece zatem je bil tudi vseh obsod po šikaniranju, o mobigu, samo oproščen. Ne veste, ta rehabilitacija zna biti pa bistveno težja enkrat, ko si tako očrnjen. Ko pa je reč o tem, kdo je kandidat za kateri resor, imamo pa toliko kandidatk in kandidatov. Dejan Prešiček vodi svet za kulturo in ga vodi zelo uspešno in se ravno za samozaposlenimi v kulturi in z nevladnim sektorjem, mislim, da največ ukvarja, da imamo v tem prostoru res v naši stranki močno strokovno ekipo. Kandidatov imamo pa več. Ne Dobro. Pogovarjamo se in ne napovedujemo, kdo bo kandidat za ministra, ker je naša klop kar dolga. Ja, ampak to je pač povedal gospod Goršek, predsednik vašega podmladka. Zagotovo je pa eden lahko od kandidatov. Gospodu Prešičku samo še to, da je 9-krat naročil prevoz inštrumentov v službenem vozilu, to priznal in se tudi to obžaloval. Gospod Počivalšek, želeli ste besedo. Najprej bi želel povedati, da le dajmo počakati še teh 5 dni, no? Da volivke in volivci odločijo, kdo bo sestavljal vlado. Tako da spoštujem še naprej načelo, da prvo nekaj naredimo, pa potem ukrepajmo ali pa skočimo prvo, pa potem rečimo hop. Ne morem pa sprejeti teh trditev, ki sem jih tukaj poslušal, ne, da je vlada popolnoma znegirala nevladne organizacije. Poglejte številke razpisov in kdo vse je na teh razpisih dobil sredstva, pa boste videli, da je bila ta vlada bolj radodarna kot vse ostale. Zato moram reči, da če boste še 10-krat ponovili te neresnice, vam ne morem pomagati, ker številke govorijo popolnoma drugače. Tisti, ki so pa kritični do vlade, so pa v nemilosti, a ne? Ne, niso v nemilosti, ker so vsi, ki so kritični do vlade in kritični do vlade je ogromno in imajo možnost povedati svoje, kar imajo proti vladi. Veste, imajo, ampak predsednik vlade vzmerja potem, a ne? Ne, ne, ne. Jaz verjamem samo Bogu, kar se teh številk tiče. Številke o tem, koliko smo pa dali nevladnim organizacijam, pa govorijo za sebe. Tako da dajte malo, pogledajte, preberte si to. Ja, tu vam bom prebral, kar pravi sindikat kulture Glosa. Citiram, skrbi dejstvo... Dovolite, gospod Počivalšek, glede številk. Skrbi dejstvo, da so na posameznih postavkah načrtovana znižanja. Do največjega reza prihaja na postavki spodbujanje kulturne ustvarjalnosti 6,4 milijona na 3,6 milijona, iz katere država sofinancira programe in projekte, ne boste verjeli, nevladnih organizacij. Iz navedene postavke država sofinancira programe in projekte številnih krovnih stanovskih združenj, med katerimi so tudi taka stoletno tradicijo. To je, vlada kar se tiče, je za nevladne organizacije namenila več. Poglejte številke zdajšnje vlade in razpisov prej. Še celo več. Za digitalizacijo nevladnih organizacij smo namenili sredstva. Za zaposlovanje na področju nevladnikov so pridobljena sredstva. Zato prosim, da ne zavajate in zdaj, če boste 10-krat ponovili eno laž, to še ne bo postala resnica. To ni laž, to je citat sindikata kulture Glosa. To številke niso laži, pa, gospod kot minister, sem vam že povedal, Čevalšek, govorijo svoje. In jaz sem vam jih prebral za konec, glede na to, kako je bilo v dozdajšnjih vladah, ko ste se pogovarjali o tem, kdo bo prevzel ministrstvo za kulturo, niste se ravno, če tako po domače rečem, tepli za ta resor. Me za konec zanima, da dvigne roko predstavnik tiste stranke, ki se bo prijavil za mesto kulturnega ministra, ministrice. Jaz zagotovo se lahko z veseljem, z močno ekipo prijavljam na to mesto. Smo usposobljeni in vemo, kaj želimo delati. Mi smo v teh 2 letih imeli zelo težko situacijo. Imeli smo epidemijo. Imeli smo tudi nekaj poskusov, ko nesposobni niso bili sposobni onesposobiti sposobnih. In danes govoriti o tem, kdo bo zdaj... Imate sposobnega kandidata za ministra za kulturo? Je, več jih imamo. Dobro, ampak najprej moramo formirati koalicijo. Najprej, po našem razumevanju, se vedno naredi koalicijska pogodba, kadrovski razrez je pa zadnja točka. Dobro. In smo pokazali, da znamo, da zmoremo.
in imamo dobre nastavke tudi za kulturno področje ali pa predvsem za kulturno področje, ker je pa prva prioriteta močno gospodarstvo. Če bo močno gospodarstvo, bo veliko denarja tudi za kulturo. Res. Dobro. In v tem kontekstu bomo nadaljevali tudi v naslednji vladi. Dobro, samo še gospod Čarec, gospod Počivalšek, potem končamo. Veste, toliko pa sem vraževeren, da se ne prijavljam na neka mesta, dokler še volivke in volivci niso povedali svojega. In to se bomo pogovarjali po 24. aprilu, ko bodo volivke in volivci povedali svoje. In potem bo mandatar tisti, ki bo povabil stranke k oblikovanju vlade in takrat se bomo pogovarjali o resorju. Ampak interes lahko izrazite. S tem tudi nekako kažete svoj odnos do kulture, gospod Počivalšek. Jaz si čisto lepo predstavljam za kulturnega ministra Luko Mesca. Njega pa je potrebno držati stran od financ. Tako kot si predstavljam in bi zelo dobro sodeloval z Tanjo Fajon kot zunanjo ministrico. Tako da verjamem, da bomo po volitvah, ko bodo volivke in volivci odločili, kdo bo delal ali pa formiral naslednjo vlado, imeli dovolj možnosti, da se o tem, kdo bo kaj delal, pogovorimo. Dobro, bomo videli, kdo bo kandidat. Najlepša hvala, spoštovani gostje, za današnji obisk v studiju, za vse, kar ste povedali, gospod Horvat, gospod Čarec, gospod Počivalšek, gospa Fajon. Še enkrat najlepša hvala za vaš obisk na NN-a. Hvala za povabilo. Hvala pa tudi seveda vam za vašo pozornost. Spremljajte nas še naprej. Če ste morda zamudili kakšnega od preteklih soočen, so vsa na voljo na naši spletni strani nnainfo.si. Obiščite tudi našo posebno podstran Volitve 2022, kjer najdete vse podrobnosti o predčasnem glasovanju, ki se je začelo danes. Iz studija pa le še lepo zdrav in nasvidenje.